Ni dovolj, da je petek, treba še pretiravati sladko snedostjo, zato smo v našo družbo povabili Andraža Gaveža iz Čokolad Slovenija oziroma Čokolada Slovenija. Andraž, pozdravljen. Lep pozdrav. Ukvarjaš se s čokolado? Res je. Je lepše poslanstvo v življenju ali je to kar najbolj sladko? Mi se s čokolado ukvarjamo že več kot 5 let, obožujemo v bistvu naše delo, tako da nimam nič proti. Ja? Gre za en izdelek, ki je mogoče celo bolj poznan med turisti kot med samimi Slovenci. Odkot vam je padla tista prva ideja, da bi šli v čokolado? V bistvu s samo čokolado mi smo izhajali iz digitalne agencije, tako da smo, sama ekipca je dost mlada, ukvarjamo se v bistvu s spletom že zdaj pa že več kot 15 let, tako da smo iz tega izhajali. Potem je pa v bistvu čokolada prišla iz tega, ker en dan v bistvu sem želel naročiti eno darilo iz tujine. V bistvu je šlo za personalizirano čokolado, ki si se lahko naredil po meri, torej napis, posipi in take stvari. In potem pač naročil preko spleta. Problem je bil ta, da niso dostavljali v Slovenijo. Tako. In potem v bistvu tega darila nisem mogel dobiti. In sem rekel, če bom pa pogledal, kaj imajo v Sloveniji, pa bom že tukaj našel nekoga. In čokoladnice sploh še niso imele v bistvu nobene spletnih strani. Kaj še le, da bi lahko skreiral si čokolado po svoje in jo naročil in tako. In potem smo mi rekli, zdaj pa mogoče je čas, da... To je vaša priložnost. Skratka, s težavo ste prepoznali neko rešitev. Se ni začelo prav s tole čokolado, ampak z drugimi čokoladami, ne? Tako je, ja. Začeli smo v bistvu z mojo čokolado, torej s čokolado, ki jo lahko narediš po svojem okusu in z napisi. To je še vedno v bistvu naš bestseller, izdel, ki ga največ prodamo. To je pa v bistvu naš nov produkt, ki smo ga lansirali glih nekaj dni nazaj. In je že takoj zelo zanimiv, na trgu že so odzivi, ne? Ni da... Res je, mi smo v bistvu dobili več kot 1500 prednaročil, še preden smo v bistvu izdelke sploh plasirali praktično v redno prodajo na police in v trgovince, turistične in tako naprej. Tako da v bistvu se za ta trenutek se ukvarjamo bolj s produkcijo, kot pa sami marketingom. Ja, ker očitno ga na te ravni ga zdaj sploh ne potrebujete, ker morate zagotoviti se te produkte, ki že želijo, ne? Lahko bi rekla tako, ja. Je ponudba spominkov, ne? Sam sem slišal, da tudi dosti potuješ in si vedno imel težave, kaj prinesti iz tiste države, ne, da ti bo ostalo ali pa da boš si zapomnil ali pa da boš podaril nekomu in bo res mu ostala ena izkušnja. Ja. In v Sloveniji ni bilo takega darila? Ja, mi smo v bistvu tako malo raziskali ta slovenski trg samih darilc in turističnih spominkov. Bolj v bistvu smo izhajali iz, res je, da se zdaj že 5-6 leto v bistvu ukvarjamo s čokolado in smo v tekom teh let smo dobili ogromno povpraševanj v stilu nekih slovenskih košaric. Torej, varianta neka lesena košara, pa potem dejte mi pripraviti neke soli, neke pršuta, neke vine, pa dejte še svojo čokolado, pa vse skupaj skombinirate v nek celofan. Tako, malo Slovenija, ne bomo rekli v male, malo primorske, malo štarske, malo dolenske. Tako, klasične v bistvu te neke košarce za različne, ali za turiste, ali za podjetnike, ki sodelujejo s turisti, s tujimi gosti in tako, različno. In potem smo mi konstantno v bistvu tekom teh let smo pripravljali te košare, ki pa prvič niso zgledale na koncu najbolj lične, zato ker je bilo to en miks različnih stvari. Po drugi strani pa tudi ne najbolj praktično, ker je bil problem s transportom vedno, za tistega, ki je to darilo dobil. In potem smo mi rekli, nič, dajmo prečesati cel trg, pa vidimo, kaj je kaj inovativnega v tej Sloveniji, ker na konc koncu teh raznih magnetkov pa majce tudi nismo hodili. Točno, to je že nekaj tako. Ja. Že pa se bomo rekli, to ima res vsak. Ja. In potem smo v bistvu preiskali in razen nekega, mogoče Oskar Kogoja, nismo praktično našli nič tazga zelo zanimivega, nič zelo inovativnega v bistvu v Sloveniji in smo rekli, nič bomo šli razvijati. Tako da v bistvu ta ideja ni se rodila prav, ne vem, na en moment to, kaj točno rabimo, ampak smo v bistvu iz te frustracije nekako izhajali. Potem smo se pa v bistvu... Čokolado ste že imeli, ne, v resnici, ker ste delili na moje čokolado. Čokolado smo imeli, tako da vedli smo, da bomo nekaj s čokolado delali, nismo pa vedli, da bomo šli v 12 pokraji in na relijef, na različico, s temi posipi in tako. Potem smo se pa v bistvu pogovarjali z in turisti, s tujimi gosti, z našimi kupci, z različnimi in pol tekom leta v bistvu to razvijali, da smo vedeli, kakšne so primerne dimenzije, z bogatajem smo potem se povezali za posipe in te stvari. To je v bistvu nek enoletni proces dela
Ni to. Se pravi, eno leto ste razvijali tale produkt. Tako. Tle vidim ogromno enega analiziranja, tudi zelo profesionalnega pristopa. Je to stvar intuicije, inovativnosti ali ste se odkod naučili? Odkje vam to znanje? No, ker še vedno ste zelo mlad, pa ja. Vendarle... V bistvu, jaz bom rekel, da večina stvari smo kar dejansko izhajali iz trga. Torej, povprašali kupce, povprašali turiste in so nam oni dali neke povratne informacije. Je pa treba znati poslušati. Ne? To je vedno mogoče v podjetništvu, recimo veliko krat preveč se zanašamo na neko svojo stvar ali pa na svojo željo, ki želimo splasirati neko zadevo, pa na koncu pol vidimo, da to v bistvu trg ni čisto, kar si trg v bistvu želi. Ne? Tako da smo predvsem poslušali ostale. Seveda pa tekom procesa potem naletiš na kakšne, ko že imaš približen osnutek izdelka, potem greš v tiste finese, ki smo jih mi potem, ki se jih da začrtati. Ne? Tako da, ne vem, v stilu izohib, v stilu pravilnih oblik, v stilu dizajna, seveda se potem na različnih vejah smo se z različnimi ljudmi povezali. Projekt na vaši spletni strani podpira tudi slovenski reper Rok Trkaj, ampak tisti, ki je bolj vplival na samo čokolado, je pa gospod Janez Bogataj, ne, ki je eden najbolj priznanih kulinaričnih mojstrov. Rekel je, da kdorkoli ga vpraša, kaj je posebnost Slovenije, je rekel, da je prav ta raznolikost. In to je tudi vaš slogan, čokolada, raznolikost, ta raznolika kot moja dežela, ne, če bi lahko tako prevedli, moja Slovenija. Ste njega imeli že takoj v mislih, ali ste rekli, kaj nam še manjka, pa ste se potem spomnili na Janeza? Ne, mislim, v začetku zvedeli smo, da bomo nekaj s čokolado delali. To je bila prva, to je bila ja. Neka osnova. Okay. Potem pa, ko smo raziskovali v bistvu Slovenijo in kulinariko, potem logično smo naleteli praktično takoj na njega. Prej kot na hrano skoraj, ne? Naletiš na Janeza v kulinariki. Tako. Je pa res, da v bistvu že... Po prvem sestanku nam je bilo tako jasno, da z njim moramo delati. No? Kdorkoli ga je srečal v živo in se z njim pogovarjal, mogoče tudi ideja za naslednjega gosta v studio. Je že bil naš gost, ampak nikoli ni slaba ideja za ga imeti še enkrat. Ne? Ok, super. Mislim, jaz njemu res kapo dol, velik poklon, pozna resnično kompletno slovensko kulinariko od A do Ž. In takoj nam je bilo jasno, da bo on tisti, ki nam bo znal pomagati oziroma dejansko za katero regijo je res pravilen izbor. Zdaj, za določene regije smo že v bistvu naprej predvidevali v stilu soli. In... To mora biti pač vešna, da tako, bo. Tako. Nekje pa, tudi, pa ne veš. Ne? Pa tudi za bučna semena, pa konopljena semena smo želeli, v bistvu nekako predvidevali, da jih želimo imeti nekje v ožjem izboru. Različne stvari kot Zasavje recimo, pa potem kot smo Koroško z ocvrto čebulo, je bil pa Bogataj v bistvu tist, ki je povedal, kje mora biti. Dotik. Bova obrnila škatlo, ampak ne še in pogledala, kako ste vse to razdelili, ampak po enih kratkih predahih pol pa greva obdelati od embalaže in čokolade. Kaj sladko snedi? Ste na pravem naslovu, z nami je Andraž Gavež iz Čokolada Slovenija, smo jo poslovenčili, čeprav gre bolj za turiste, Čokolad Slovenija. Zelo lepa škatla, deva najprej obdelati dizajn, koliko časa ste se ukvarjali z njim, na kakšen način je pot... Ker tudi to je psihologija, ne? Oziroma... Je res. Mogoče je ena anekdota ali pa ena posebnost, ki smo v bistvu upazili zdaj v tekom v bistvu lansiranja tega izdelka, je, da dizajn pa sam experience v bistvu zelo vpliva na okušanje oziroma samo vsebino čokolade. Verjamem, da je zelo podobno tudi v sami kulinariki. In mogoče tako, mi recimo že vrsto let v bistvu imamo zelo podobno recepturo čokolade za neke druge izdelke, ki jih delamo v leseni škatelci personalizirane graviranje. In so nam ljudje vedno pohvalili to nekako graviranje pa personalizacija, zelo lepo, nihče pa, zelo malo ljudi je pa pohvalil čokolado kot tako. V tem primeru je pa zelo zanimivo, kako v bistvu dizajn vpliva v bistvu na neko izkušnjo potem tudi v sami čokoladi in nam praktično res čisto vsi pohvalijo. Govoriva o dizajnu čokolade noter. Govoriva v bistvu v tej zunanjosti, torej v sami embalaži, v stilu teh zlatih linij, perfektnih v bistvu pač pravilne izoblikovane, kar se tiče tudi Slovenije, kot celoten izgled in potem
Zdi se mi, da v bistvu ta pričakovanja potem nekako zrastajo in to vpliva potem tudi na okus same vsebine čokolade. In zelo zanimivo je, kako v bistvu zdaj nam kupci pohvalijo prav čokolado, da je vrhunska, najboljša, kar so probali in tako, pa se v bistvu receptura kot taka se ne razlikuje zdaj bistveno od neke druge. Razumem. Ampak predvidevam, da je zelo podobno tudi v kulinariki, a ne? Ko greš v kakšno gostilno, pa je zelo lepo. Ja, estetika je kar pomemben del življenja. Ne? Mislim, da je včasih podcenjena, kadar je pa nad samo vsebino, takrat ni v redu, govorimo o sofizmu. Ne? Obrniva še, dajmo pogledati najprej, lahko vidimo na kameri, najprej prvi del. To je prvi del in okay. Aha, in to je zdaj Slovenija in oblika čokolade, ki zelo vpliva tudi na dojemanje okusa, ne, kot tako smo zdaj povedali. Imamo po regijah razdeljenih, kle vam je Bogataj dal eno roko, sami ste tudi že vedeli, kaj bi radi prinesli v to slovensko čokolado. Je vedno, zakaj ste se recimo tukaj odločili za belo čokolado? Mi smo v osnovi smo izhajali v bistvu iz samih posipov. Torej, začeli smo v bistvu, kateri okusi, kateri posipi, katere značilne okusi so za posamezno regijo. Za, v bistvu bova rekla, za ta del, kjer je Nova Gorica, smo vedeli v bistvu nekako za mesto vrtnic in Bravo. Same vrtnice. In potem smo se nekako odločili za vrtnice, da bodo tisti pravilni... Aj, ne tudi videti, wow, kako dobro, res malo niže dej. Da pride noter v kadr. Lahko obrnemo na kamero nazaj čokolado, da vidimo še vrtnice. Evo, wow, lej. To so vrtnice. Ja, ker recimo jaz vem iz nogometa, da ima goriški klub vrtnico v samem grbu in tudi Gorica. Res. Torej je bila logična izbira vrtnica. Tako, ja. Potem smo v bistvu pa po posameznih regijah, kot so, ne vem, ocvrta čebula, bučna semena, konopljina semena za prekmursko regijo, smo pa potem tekom v bistvu nekaj mesecev preizkušanja primerne čokoladne recepture probavali. Točno, ne? Ker tukaj ste miksali z belo čokolado, najbrž vrtnica bolje deluje z belo, ali kaj? Res je, ja. Vrtnica, temna čokolada ne paše, ne paše najbolj ne. Skupaj. Ste pa najbrž probali? Mi smo sprobali vse, tako da. Je pa res recimo, da neki taki ostri okusi ali pa močnejši, tako kot so recimo solni cvet iz Primorske, pa definitivno se z belo čokolado ne ujema. Ne? Tako da smo iskali te kontraste, te kombinacije pravilne potem. Potem tukaj ste se za notransko ste se odločili za sivko. Tako, ja. Imajo vsi posipe na hrbtni strani. Tako. To je zelo, mislim, kle, res ste dobro prešedirali, moram prav pohvaliti, zato ker že sama čokolada na tej strani ima relief, kar je že zanimivo po sebi, pol pa primaš košček, obrneš in spet novo presenečenje. Ne? Res je. Človek ne ostane ravnodušen, niti ko obrne na hrbtno stran. Se v bistvu mogoče najbolj zahteven proces od vsega potem v sami produkciji je prav ta relief. Ne? Čokolade kot take posameznih okusov so že na trgu, niso zdaj to nekaj posebnega. Pri tem reliefu smo bili pa zelo, zelo specifični. Ja, ker tukaj se prav vidi Triglav, ne? To je zelo... vidi se v bistvu praktično celoten relief Slovenije. Izhajali smo praktično iz pravilnih dimenzij in tudi nismo želeli v bistvu kakšnih stvari porezati ali pa zmanjšati ali pa kakorkoli. In potem zaradi tega nam tudi v produkciji mogoče nekoliko počasneje vse skupaj gre. Te čokolade so res izdelane ročno, vsaka zelo precizno potem narejena, da se tudi vsaka špička v gorah vidi. Jaz verjamem, da bi si želeli, da je cela Slovenija kot Prekmurje, ne? Ker teh težav ne bi bilo. Ne? Ker potem pa ne bi bilo tako zanimivo. Ne bi bilo zanimivo. Ne? Ja, ta vaš pristop, da prav greste do potankosti, je to tisto, kar je mogoče prednost za Slovenijo, ker smo tako majhni, da gremo v kakovost, ne v kvantiteto? Ja, jaz večkrat pogrešam ali pa včasih dejansko vidimo pri različnih izdelkih, ne samo pri čokoladi, da je glih ta prednost ali pa ta razlika potem na trgu, so te podrobnosti, tist mogoče korak dlje, ki ga nekdo naredi, pa drugi mislimo, da je mogoče zelo podoben nekem drugi zadevi, ampak včasih samo neka manjša stvar, ampak na koncu je ta skupek nekih malih stvari, tista pol razlika, ki naredi neko večjo
večno dodano vrednost. Ja. Razumem. Jaz sem pregledal vse, vse dežele, bom rekel. Okay. Vem, mislim, da je skoraj da na pamet, kateri nadev je kateri. Pa bom moraš sprobati. Ja, niste pozabili niti na Pehtran. Res je. Je to bila tista, kar je od Bogataja? Ja, za osrednjo Slovenijo, ker vem, da je ljubitelj Pehtrana. Ne? Za osrednjo Slovenijo smo imeli kar precejšen izziv. Kaj dati noter, ne? Tako, s čim posipati? Za nekatere dejansko regije ni zelo tako... Zdaj daš malo niže. Aha, ja, the evo. Best, super, kole? Tole je Pehtran. Ok, za osrednjo Slovenijo. In sam Pehtran v bistvu, to je mogoče potem tudi smo šli malo iz gurmanskega vidika gledati. Nismo želeli nekih zelo, zelo specifičnih okusov, ki bi jih marali samo 10% ljudi mogoče, ampak Pehtran je meni osebno najljubša kombinacija. Pa ne zato, ker živim v Ljubljani, ampak dejansko mi je ta mlečna čokolada s Pehtranom zelo zanimiv. Tako da te res vabim, da... Smem? Ja. Bi z veseljem. Ja, ja. Kaj otržam? Otržam bolj Domžale ali... To se odloči se sam. Veš, kaj me še zanima? Med čim ste vse kolebali v srednji Sloveniji, da ste se pol odločili za Pehtran? Mi smo več različnih variant. V ekipci smo imeli tako zelo mešane mnenja. Jaz sem se sam zelo želel v bistvu spraviti v... Žablje krake. Povej najprej, je dobra, slaba, kakšen je okus? Moram še zmuzgati, da pride okus okay. do, ampak ja, je... Potem pravilno okušaš čokolado, tako da ti dam en velik plus. Čokolada se nikoli ne sme grist, ampak vedno v bistvu samo poližeš oziroma postiš, da se ti čokolada stopi v sami usti. Tako da veliko Slovencev naredi napako glih že v tej prvi fazi. Ja, ne smeš, ne, ker pol ješ, pol niti ne pride do okusa, niti te ne zadovolji, ne? Ja, res je. Zelo, bom rekel, sem pričakoval več agresivnega, okay. ampak je zelo lepa mešanca, zelo lepo naredi. No? Prav... Poanta je v tem, da ti v bistvu potem na koncu, ko že v bistvu greš čez, ti ostane v bistvu tisto... Ma Pehtran že sam po sebi pusti en lep okus, ne? Res je. No, mogoče tista stvar, kar se tiče samih okusov, jaz sem si želel v bistvu, da bi nekam spravili tudi ocvirke. Ja, bravo. Ocvirke sem, pa čeprav mogoče zdaj kakšna kritika na temo ocvirkov, pa meso in te stvari, ampak kombinacija s čokolado, seveda pravilno obdelano, ne zdaj, da je maščoba povsod, ampak pravilno obdelano, da paše z samo čokolado, je fantastična kombinacija. Problem smo imeli pa potem, ko smo v bistvu klicali na letalske prevoze, ki so nam to zavrnili, ker mesa ne smeš v bistvu iz tujine. Ja, načeloma bi mogoče kdaj v kakšnem primeru šlo čez, ampak v osnovi, kolikor so mesni izdelki, je to prepovedan. Ja. Boste že razmišljate o več edicijah čokoladma ali je preveč dela, da bi se zdaj to lahko priložili? Povpraševanja imamo veliko po takih stvareh. Mi ne želimo iti na produkcijsko maso ali pa na neko masovni del, tako da želimo ohraniti kvaliteto, tako kvalitete čokolade kot kvaliteto celega izdelka. Mogoče v prihodnem letu, v tem letu pa želimo v bistvu se fokusirati na... Ker vi tako že zdaj imate toliko naročil, da morate to prvo spraviti skozi, ne? Ja, res je. Potem niste pozabili niti na orehe. Ja, orehe, res je. Mi smo si res z vsako regijo posebej, pa ne bi zdaj šel v detalje, da ne bo kdo zamere slučajno, pa kakšno regijo, da bomo sam posebej izpostavili. Mogoče lahko rečem recimo, da večina kupcev ali pa večina, ki jih sproba določene stvari, so zelo presenečeni nad sivko, pa nad ocvrto čebulo. To sta mogoče ta dva najbolj taka zanimiva okusa, ki tudi marsikdo mogoče malo skomigne, kako pa pride ta ocvrta čebula zraven. Ampak drugega kot probajte, težko rečem. Kaj smem probati če čebulo? Seveda. To je tukaj, neče se namotam. Mislim, da si ti tako cedijo sline, kaj se lahko sprobam. Veš, kaj mi je všeč? Všeč mi je to, da res vse štima. Od zgodbe, od izvora iz dežele, ki prihaja in okus v končni fazi, ne, da je ta nek spoj. O tem je tudi govoril Janez Bogataj, ne, ki ima tudi veliko znanja z področje antropologije. Ne. Ja. Res je, jaz bi mogoče sam čebula, ti kar sprobej. Ja. To je ta, ne? Tako, da ne bom zekaj... aha, in to je posipne. To mi je res fascinantno, no, da je tudi na zadnji plati. Mogoče samo obrnem tole čokolado, pa če se bo videlo potem na sami kameri. V bistvu, izdelek je narejen tako, da se bo videlo... Se bo, ja, samo da približajo.
Torej, izdelek je narejen tako, da na drugi strani praktično gremo skozi zgodbe posameznega okusa, posipa za raziskovanje tudi same regije. Ne? In s tem nekako povežemo v bistvu vse okuse in pri tem damo še neko dodano vrednost v stilu samih zgodb. Ja. Tako imamo, ne? Gremo po regijo, kar najbolj severno imamo konopljo, to je tukaj. Pa gremo malo niže, to je že bučna semena. Bučna semena. Tako, štajerska značilnost. Mogoče pri bučnih semenih je bilo veliko dilem, kakšna bučna semena uporabiti. A je več vrst ali kaj, ali kje je držav? Lahko so pražena, lahko so soljena, lahko so nesoljena. Te stvari zelo po tem vplivajo okusa. Mogoče ker je sol že v Piranu, ne? Ja, mogoče na prvi pogled zgleda vse zelo enostavno, ampak tudi recimo pri cvetnem prahu smo imeli precej nekih dilem, kjer ta cvetni prah, ki je zdaj v bistvu komponiran, je posebej obdelan za čokolado. Ne? Wow. Mogoče še zanimivo, kar se tiče teh okusov. Ne? Mi smo imeli veliko težavo prav pri pehtranu, ki smo v bistvu vedeli, dobili smo informacijo, da rabimo pehtran, pehtran bo tist za osrednjo Slovenijo, potem pa treba poiskati nekoga, ki bo pehtran dejansko imel, seveda lokalni. Ja, da vam lahko zagotavlja. Mi še vseeno imamo za vsako v bistvu regijo, imamo dejansko proizvajalca, torej kmeta, ki je v tisti regiji. Torej ne iz drugih regij, ne iz kaj šele iz kakšnih drugih držav, ampak prav iz tiste same regije. In za pehtran, recimo se spomnim, to so bile muke v bistvu, večina pehtrana v Sloveniji, ki ga kupimo, je turškega. Aha, ok. Seveda zdaj vsak ali pa zelo veliko Slovencev ima na kakšnem vrtu, ima pehtran, pa ga potem zase, ne? Zase in tako. Ampak ko greš pa v bistvu za poslovno rabo gledati ali pa za uporabo v kuhini kot taki, je pa velika težava že pri sami kvaliteti, torej čez celo leto zagotavljene nekje vsaj približne kvalitete, približne količine, pa potem vsi certifikati in vse potrebni HACCP in te stvari. Tako da, ta pehtran mi prav, še vedno imam neke nočne more, ki so res... In ste uspeli zagotoviti. Tako. Zdaj smo, na koncu smo sicer našli potem eno dežela zelišče, v bistvu, ki se ukvarja prav z začimbami, pa zdaj za nas v bistvu malenkost več pehtrana tudi pridela, ampak smo imeli res težave pri tem. Ja. Torej ste šli res na to, da ne bo samo neka, bomo rekli, fasada, ne nek imidž slovenski, ampak da gre od zgodbe, od kulture, zgodovine in surovine, da bo vse slovensko. To je potem ta pot v bistvu enega leta, zakaj tudi tako dolgo. Ne? V osnovi bi načeloma zelo hitro lahko tak produkt lansirala, ne? Ampak potem, ko greš v same detajle, tisti detajli potem naredijo razliko. Ne? Tudi pri samih izboru besed na koncu, marketinških stvari, želeli smo res narediti produkt od A do Ž, da lahko za njim tudi ustrezno stojimo. Zato ga lahko tako danes ustrezno prezentiram in rečem, to je produkt, za katerem res stojim. In tudi moram reči, da vam je uspelo, tako da pohvale tudi z moje strani. Ker ja, lahko bi končali v pol leta, ampak vedno, ko je produkt končan, ko ga imaš na mizi, se zgleda preprost, ampak najbolj preproste stvari za konzumirati je najtežje delati. Ne? Lahko jih je gledati in okušati, ampak to narediti je pa zelo, zelo težavno. Gremo na en kratek predah, potem pa še zaključek. Kje in kako se da sploh to čokolado dobiti, če sploh? Ful sem srečen, zato ker sem sladkosnet in okušam že novo čokolado, to je tista bela z jagodo. Andraž, kje se čokolado Slovenija sploh da dobiti? Trenutno je več popraševanja, kot lahko zagotavljate. Ja, res je. V pogovori smo v bistvu praktično z vsemi trgovincami po celi Sloveniji, torej turističnih naokrog. Pogovarjamo se s hoteli, z Adrijo in z ostalimi. V tem momentu bom rekel, da je v nekaterih turističnih informativnih centrih, torej ticih naokrog po Sloveniji in na spletni strani chocolateslovenija.com. Je pa res, da smo trenutno v produkcijski fazi, tako da najprej moramo zagotoviti količine, potem pa bomo to plasirali na trg. Treba poudariti, da gre v resnici za ročno delo.
Ja, res je. Mogoče tudi zaradi tega, eni pravijo, da je zato toliko bolj posebna in ekskluzivna. Mi si rečemo, da imamo malo težave v bistvu v proizvodnji, ampak vsekakor gre v bistvu za ročno delo, v bistvu od, praktično od A do Ž. In tudi čokolada, ključno, v bistvu nek ključni izziv, ki jo imamo pri produkciji čokolade, je prav ta relief. Ne? Sama čokolada, če bi bila zelo enostavna, torej kot tablice, se da sorazmerno hitro narediti. Ne? Sam relief, kot recimo Gorenjska, hriboviti v bistvu z vsemi gorami, se pa te stvari zelo ščopičem, precizno, potem se daje noter posip, spet zaliješ čokolado in vse te stvari. Ne sme pa priti do, recimo to je mogoče tudi razlika med tem preciznim pa nepreciznim, če kdaj kdo zasledi čokolado, ki ima take pikice, mi temu rečemo zračni mehurčki. Točno. To pomeni v bistvu, da je bil nekdo malo površen pri produkciji. Pa se ne da to stresanjem popraviti? Da se vse, ampak moraš biti natančen. Ne pa te reliefne se stresanje ne bi dalo, ker bi polomili vrhove, ne, verjetno, če bi se to zgodilo. Gre pa tako, da se to ta relief s čopiči najprej namaže. Tako. Potem se doda malenkost čokolade, da zalije v bistvu nekaj nekaj samega reliefa, potem notri v bistvu doda posip, spet zaliješ čokolado in ustrezno potem zaključi sa samo regijo. In še zadnji dotik je posip za povrhu, da je lepo, ko obrnemo, ne? Da sprve vemo, za kateri posip gre. Andraž, hvala lepa, da si prišel v Hnem, v Sladkosnede, nas malo zadovoljil in potešil s čokolado. Jaz vam želim, da boste obdržali kakovost, ampak da boste malo hitreje proizvajali glede na popraševanje. Gre za res odlično ponudbo turistom, ki prihajajo v Slovenijo za lep spomink, ki pa ne traja večno, ampak kaj pa traja večno, ne, Andraž? Srečno. Mi pa gremo naprej, ostajamo v kulinariki, gremo pogledati, kaj je dobro za kuhanje otrokom, mladostnikom in kako so včasih kuhale naše babice oziroma v tem primeru naše none. Kdo bo naša naslednja gostja? Pa po kratkem predahu.